Mister, what you call 'em, what you doing tonight? Hope you're in the mood because I'm feeling just right. Napeti vse sile, poslati vsa letala, natančna navodila sledijo. Priprave za napad so v vseh divizijah enake. V bombniških skupinah vlačilci bomb in bencinske cisterne dovažajo opremo. Letala, ki bodo sodelovala v napadu, so na polurnem preizkusnem poletu v okolici letališča, da natanko preizkusijo navigacijsko opremo, radar in radio, strojnice in zapiranje, odpiranje vrat v bombnikovem trebuhu. Vsako okvaro sporočijo mehanikom ali orožarjem. Po opravljenem polurnem poletu si posadke privohčijo kosilo in vsak posebej poskuša čim manj premišljati o bližajočem se napadu. Morda bi jih kozarec piva malce zamotil, vendar se mu raje odpovejo, ker vedo, kakšne težave povzroča na dolgem poletu poln mehur. Nihče ne mara Elsana, stranišča zadaj v letalu, ker ti ne gre na živce le zajetni letalski kombinezon, marveč tudi opletanje letala po zraku. Ampak do poleta je še vse čakal najbolj neprijeten čas. Brezciljno postajanje v čakalnici polni cigaretnega dima, napetost, v kateri je vsaka šala prisiljena in preglasna, napetost v trebušnih mišicah, ki ne popušča, in grlo, čisto suho od neštetih cigaret, s katerimi si krotijo živčnost. Napad bo. Posluh, posluh! Vsi piloti, navigatorji in bombardiri naj se ob 17. uri zglasijo v glavni sobi za napotke. Živci so se oglasili. Nekateri so zakleli, drugi se grobo šalijo, največ jih ravnodušno skomigne z rameni. Ničesar ne morejo storiti proti temu. Naposled so zaradi tega tu. Še en bojni polet, še eno bližnje srečanje s smrtjo. Nocoj bo odletelo 800 letal in če bi se radi izognili kakemu trčenju, se trdno držite svoje višine. Bodite ves čas na preži, narahlo se pozibavajte na krilih, da bi vaši strelci lažje opazili nočne lovce. Veliko sreče in dober polet. Čez nekaj ur bi naj odšli na zaslužen dopust. Nenehno so pogledovali na uro in odhajali k vratom, da bi si ogledali nebo. Postajali so vse bolj prepričani, da nocoj ne bodo napadli, da se jim dopust ne more več izmuzniti iz rok. Na bombniških letališčih je deževalo. Letala so se počasi premaknila svojih parkirišč in se druga za drugo razvrščala v dolgo kačasto vrsto. 10 zvečer je bilo in temo so razsvetljevali oranžni plameni. Piloti so čakali na ukaz za vzlet. Ko so iz nadzornih stolpov zamežikali zelene lučke, so piloti ročice za plin potisnili do konca, motori so zarohneli in bombniki so zdrsnili po dolgi vzletni stezi, z vsako sekundo večali hitrost. Naposled so se odlepili od tal in se s težavo dvignili v noč. Njihove navigacijske luči so utripale kot kresnice. Marsikakšen letalec je priznal, da je bil zanj najbolj tesnoben trenutek, ko je pred napadom stopil v letalo in pomislil, da je morda zadnjič stal na trdnih tleh. Čelo sovražnikove jate leti v višini 5000 do 7000 metrov proti jugovzhodu. Grozljiv občutek je viseti kakih 30 ali kvečemu 50 metrov pod bombnikom in pričakovati ognjemet. Vodil sem pilota tako, da je bil kakih 200 metrov nad bombnikom, potem pa se je počasi dvigal, dokler ni bilo njegovo krilo le 50 metrov nad nami in je bil čas, da začnemo streljati. Merili smo na motorja in rezervoarje v krilu, potem pa čim hitreje strmoglavili, da nas ne bi zadeli kosi gorečega letala. Tako smo vedno vžgali po njem prej, kot nas je zagledal njegov strelec v repu. Bombnik nad nami! Ko se mu je sunkovito izognil, se je bombnik raztreščil in posejal nebo s tisoči drobcev. Bombniki okoli nas so padali kot muhe, ki jih poškropiš z flitrom. Kapitan navigatorju, zarišite v zemljevid dva sestreljena bombnika v naglem zaporedju. Mrko je premišljeval, nocoj bo padlo toliko bombnikov, da vseh še zdaleč ne bomo mogli zapisati, vendar je znal pred drugimi skriti tesnobo v sebi. Pod seboj je zagledal črni obris bombnika in svojim letalom je strmoglavil za njim. Zadnji strelec ga ni opazil in je proti bombniku poslal dva rafala. Bombnik je dvignil nos in se nekaj sekund vzpenjal pod nenavadnim kotom, nato pa omahnil in trup mu je izginil v plamenih. Čas 23 minut po polnoči. Večina lovcev nas je očitno čakala že pred mejo in zato se je že tu raznila bitka. Žarometi so se prebijali skozi vrzeli v oblakih in upali, da bodo tam ujeli kak bombnik. Lovci pa so nas nenehno napadali. Okoli nas so odmetavali slepilne rakete in niti za trenutek si nismo mogli oddahniti. Pred njimi je bil na nebu žareči križ, ki je izdajal obris gorečega bombnika. Na njihovi levi se je v temi vlekel trak plamenov.
Še dva bombnika, še dve posadki sta opravljali svojo zadnjo nalogo. Veterani iz D-Dona so nekaj trenutkov strmeli tja, zgroženi nad smrtjo povsod okoli sebe in nad tem, kako blizu so jo ravno kar bili tudi sami. Videli so, kako sta se obe obsojeni letali dvignili skoraj navpično, nato pa omahnili proti zemlji. Slepeča svetloba pripoveduje, da se je visoko nad zemljo raztreščil še en bombnik in da je prav ta trenutek umrlo 7 letalcev. Pravi pravcati pokov. Povsod eksplozije in sledovi svetlečih se izstrelkov. Povsod padajo letala in bombe. Noč, kakršne še niso doživeli. Ura nam kaže 45 minut po polnoči, višinomer 5700 metrov. Pozor! Bombnik na naši levici, kakih 200 metrov od nas. Strašno velik košine mimo nas. Skoraj bi trčili. Zagrmimo v desno in se dvignemo proti njemu. 600 metrov. Zavije. Tako je še lepša tarča. Ogenj! Pomahne proti desni in zdrsne naravnost skozi snop mojih granat. Plameni v tem trenutku obliznejo njegov trup in bruhnejo iz notranjega desnega motorja. Potem, ko smo bili v zraku okoli pol ure, smo zagledali prvi bombnik, ki je v plamenih padel v globino. Ogenj je bil temno rdeč in spominjam se, da sem v tisti noči videl dvakrat, da sta bombnika gorela z bleščeče belim plamenom. Enote sovražnikovih bombnikov zapuščajo kvadrat PB in se bližajo kvadratu PQ. Nove enote vstopajo v kvadrat OB in se usmerjajo v kvadrat PB. Žarometi, bliski topovskih strelov in zapleteni sledovi svetlečih se izstrelkov na nebo vsakdanja slikam bombnih napadov. 10 minut po eni. Bombnik se je na višini 5700 metrov usmeril proti cilju. Val za valom bombnikov je grmel preko obrobi mesta in se usmerjal proti mestnemu jedru. Mirno. Drži ga. Bombe odšle. Bombnik, ki se je v trenutku znebil težkega tovora, je kar poskočil naprej in navzgor. Bombe so padle na mesto in se raztreščile in ko so se neštete zažigalne bombe na tleh spremenile v temno rdeče pike, ki so pričale, da so se ogni prijeli. Eksplozije velikih rušilnih bomb so se raztreskavale v nekakšnem končasnem zaporedju rdečih bliskov. In povsod okoli njih je bilo poleg svetlečih se izstrelkov in eksplozij protiletalskih granat videti bliske elektronskih bliskavic, ki so pomagale snemati ciljne točke bombnikov. Bilo je videti, kot da letijo v obilje luči in svetlobe, ki ga ni in ni hotelo biti konec. Na ozadju ognjev na tleh, ki so zauzemali vse večje površine mesta, pa so možje v letalih strmeli v številne obrise bombnikov spodnjih jat v reki, ki so kot slovešči roboti drseli prek mučnega mesta. Prvi bombniki so se nazaj proti domu obrnili okoli 20 minut po eni. Vsakdo je imel v mislih le eno, čim prej priti do obale, toda do domačega letališča je bilo še vsaj za 4 ure poleta. Preživeli bombniki so se na vse kriplje bojevali z viharjem, ki jih je zadrževal in premetaval, tako da so šele ob prvem jutranjem svitu pred seboj zagledali nejasen obris obale. Mir je zajel od bojev izčrpane može. Bili so že skoraj doma in začel se je novi dan. In bili so živi. Opazovali so sončni vzhod, o katerem si v dolgih nočnih urah in uničenju in smrti povsod okoli sebe niso drznili niti pomisliti. Ura je bila pol petih. Nekaj časa so še krožili, nakar so se začeli pripravljati na pristanek. Napočili so najsrečnejši trenutki za posadke, ki so se vrnile iz napada. Še smo živi. Naša skupina je izgubila 7 letal in šele pri zajtrku smo videli, da je bilo precejšnje število stolov prazno. Tudi tega se spominjam, da je ostalo precej od svrtih jajc. Pripravili so jih za posadke, ki pa se niso vrnile. Zvečer tistega dne smo pospravili na galone piva. Ko so po pristanku pregledovali lovca, so grozi v dolbini na levem boku trupa odkrili prilepljenih nekaj človeških las s koščkom mesa. Pogosto se nam je dogajalo, da smo na naših lovcih našli majhne ostanke sovražnikovih letal, drobci kovine ali pleksi stekla, ki so se otrgali ob eksplozijah zadetkov naših 20 mm topov. V tem primeru se je vse dogajalo tako hitro, da si posadki bombnika gotovo ni posrečilo nadeti si padal in se rešiti. To je bilo prvič in zadnjič, da smo na mojem lovcu naleteli na človeške ostanke. Step, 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 step like a stepper. We're mugging.